V sklopu praznovanja so krajane povabili tudi na ogled prenovljenih ambulant in drugih prostorov viniške zdravstvene postaje, ki je bogatejša tudi za novo, sodobno EKG napravo in pregledne medicinske svetilke. Naložbo, vredno skoraj 28 tisoč evrov, je v celoti financiral zdravstveni dom Črnomelj. Zdi se nam nekako prav, da tudi na tako imenovanih ruralnih področjih naredimo nekaj novega in s tem prebivalcem omogočimo prijetnejše zdravstvene storitve, našim zaposlenim pa seveda delo v lepših prostorih. Imamo res vrhunsko opremo, nov EKG aparat imamo, pridobito referenčna ambulanta, naša referenčna sestra, tako da dejansko imamo res vse, kaj potrebujemo. Zadovoljno pravi zdravnica družinske medicine, ki zadnja tri leta trikrat na teden dela v zdravstveni postaji v Vinici, v prostorih, ki so bili po 35 letih deležni celovite obnove. Kmalu pa bo tudi stavba viniške zdravstvene postaje dobila novo podobo, saj občina Črnomelj načrtuje njeno energetsko sanacijo in obnovo kotlovnice. Je na slovesnosti ob krajevnem prazniku, ki so jo pripravili učenci viniške osnovne šole, dejala županja Mojca Čema Stjepanovič. Načrte pa ima tudi vodstvo krajevne skupnosti, ki si želi urediti njivo pri Župančičevi hiši. Želimo pripraviti en projekt s tistimi tako imenovanimi mehkimi vsebinami, nekaj takega, kar bi Vinica v centru potrebovala. V minulem letu se niso lotevali večjih projektov, tako kot v prejšnjih letih. Imeli smo namreč dolgove iz tistega naše obnove igrišča iz leta 2015. Pač takrat smo delali do konca, da vse naredimo, nismo gledali na to, kje je denar. Zdaj so dolgovi poravnani in lahko načrtujejo nove naložbe, pravi Mravinec, ki je na slovesnosti podelil tudi priznanja krajevne skupnosti. Za nesebično pomoč pri obnovi igrišča in drugih projektih krajevni skupnosti sta letos priznanje prejela podjetje KMS Malerič in podjetnik Alojz Muren, ki se zaradi bolezni prireditve ni udeležil.